In ti delaš v gledališču. Ja. The best. Tako začnejo. Živjo. Ha, živjo. Kaj ti je dal gledališče za stand-up? Gledališče mi je ful dal na tem, da, da si upam biti na odru. Da si upam nekaj več. Mislim, da če hočeš biti stand-up komik, moraš vsaj nekaj imeti pred tem. Ali je to impro, ali je to gledališče in brez gledališča ne bi mogel biti kot stand-up komik. Kjero veščino uporabljaš iz gledališča, kot se imamo prej? To prezenco, to, da me folk posluša. Gre definirati prezenco najprej. Prezenca, biti na odru, prisoten, da veš, kva govoriš, in da si z mislimi izmerej na teh tematikah, ki hočeš dopovedati. Trenutno se nasliš netar v kamero, dol od spodi en tur gre avto, ne? Ja. A bi to naslovil ti kot stand-uper? Da bi naslovil? Ja, se pravi rečeš, lej, to pač znotri joke imaš pač, ne vem, a ta avto ko fura, to so unko, ker imajo BMW neki. Ja. A bi naredil to? Ta prezenca na odru. A je to prezenca? Ja, to bi mogel, pač moš dati čez, tako jaz povem. Da jaz sem imel tudi predstave z otroki, kaj je fucking 200, veš, in vsi se derejo božiče, božiče, kaj jaz sem pa gor kot škrat in pač moš dati to čez, pač ti si škrat in pač moš narediti to do konca, tudi če imaš 200 otrok, a pa če imaš BMW-ja pač pred odrom. Kot stand-up komik. Ne, sem faro glih tem, da to na, na odrski deske se ti redko zgodi, ne, da imaš kako veliko motno na to. Ja. Kaj je bila največja motna, recimo, ko si jo videl v gledališči? Največja motnja? V bistvu, enkrat sem imel na prostem in, in je bilo pač odprto, imeli smo komedijo, sonce je bilo 35 stopinj, ampak pa je kar naenkrat eno leto s kombijem, tako star 80. In tako pride kombi in itak je dolgas, pol noči v ta prvo in vseh un, vsa publika samo brne glavo pa so tam gledali. Jaz sem jo pa tako glih monolog, kako hočem zažvaliti eno žensko. In obadva se obrneva in gledava, ja, okej, okay, kombi, ja. Pa ne si skoristil to za neko priliko. A je še varianta, a ja, to kukar te je prej, ali nekaj pač. Ja, fora tem, da sem bil takrat dosti zelen, no. Nisem upal, ampak ja, definitivno bi pa obrnil na eno, na, bolj na humoristično stran. Mislim, to folk ful cen, ne? Ja. To folk ful cen, stari, da opaziš situacijo. To je res. Stari. A si kdaj nastopil z vodopivcem Tinem? To so prej se obmela v avto, pa sem se pozabil. Ja, sva parkrat. Stari tip fucking zna psa fucking uponašati, če treba v publik, če je pes, ne? Kukor je zoprn, kot ja. Nekaj laja, ne? Stari, Tin fucking izkoristo, ker vsi fucking opazijo, ne? Mm. Razen, v nek smo na odru, no ja. Tin to opazi, stari, ni z tega narediti joke tak, da je fertik, da se folk poščije. Ker je tako, dajmo tega, ne reče psa obiti, ampak pač ima svoj humor. Ja. Naslovi, naslovi. To, ja, jaz take komike ful cenim, da, kakor zdaj, ko so imeli nastop, ko je Mladen Pahovič pač tako, noro. Pač, Admir ni mogel prej prideti in mogel sem pač več minut, ampak jaz sem pač dodal pač svoj material, ampak on je pač šel impro in on je toliko samozavestno bil gor na odru in samo pofuril je in je dejansko rešil naš dogodek danes in yep. To je bilo res tako, ok, upam, da bom jaz saj enkrat to naredil. Ok, zdaj gremo lahko na vzornike, se pravi Mladen Pahovič ti je bil danes vzornik. Kdo ti je bil vzornik tudi, ko si začel? Glede s... Stand-upa seveda. Ja, v Sloveniji pač Perica Jerković, pač on mi je, ki izhaja iz sebe, ki daje iskrenost na odru, ki pove nekakšne svoje življenjske zgodbe, pač to jaz najbolj cenim nasploh kot človeka in pač je to da na odr in to je meni pač to je to, pač ne rabeš. Jaz njega lahko poslušam pač veliko ur sam zaradi teh življenjskih zgodb in jaz to največ cenim. Kot umetnik in kot komik. O, lepa umetnik in komik. Kako zgodb imaš pa ti realnih v svojem stand-upi? V bistvu vse.
Jaz pač jebi, delal sem v fabriki v Akroni in sem pač povem, kva se je zgodila. Imam to, da sem bral SSK, da sem postal Slovenc, imam pač vse iz mojega lajfa, ki hočem, da je moj material iskren. Ja, the best, stari, SSK je, da si bral ali kva? Ja, do... Kjera beseda se zapolniš? SSK je, kjero besedo si šel gledat na zadnje, da mu tako reči? Na zadnje? Brezbrižnost. Sam sem pozabil, kva pomeni. Stari, ben to ne ve. A ben ne ve? Ja, vsi vejo, tako vsi? Bojo gledali, bojo stari, fuck. Oba dva komentarja, kakor gledajo tri ali dje, bojo tako, brezbrižnost je pa, razumeš. No, ben ga fucking ne zanima. Stari, ampak narobaš pa naredi joke iz tega, ne? Ja, mislim, nekak, če sem lahko iskren, to je pač moj nekak najbolj oseben material, pa nekak moj najljubši. Vsak stand-up komik, vsaj jaz, kakor čutim, da moraš imeti en material, ki ga zaupaš na tem, kar govoriš in če to material, ki ti začutiš, to je to pač. Ta material me skozi reši na vsak večer. Super, stari. To je ful pomen. Se pravi, imaš material, kakor lahko računaš na njega, veš joki bojo pal, folk se ti bojo smejal, ne? To je res, ja. Si kdaj probil jeti brez materiala na odr? Ne. Iskreno... Pa bi kdaj probil? Bi probil, šel sem impro delavnice sem imel, impro te predstave, ampak upam vmes improvizirati, ampak jaz moram imeti rdečo nit in to mislim, da tudi imam mogoče zaradi igralstva, ker moraš imeti rdečo nit, tako da mogoče iz tega izvira. A delaš kdaj crowdwork, se pravi to, kar je Pahovič danes delal, a si ti kdaj delal prej tako? Pač, da se nekaj zgodi, za une se šetajo mim in reče, a, to je pa zimska kolekcija. A si ima kdaj kaj tazga? Pač ja, doskrat improviziram, ampak prepustim se pač v prostoru, prepustim se folkom, kakšen je, pač jebi ga enkrat imaš. Ful dobro na svet, stari je tle na trg. Ja. To je namenjen tudi mladim komikom, ko bi jo prvič prijel mikrofon v roke, prepusti se prostoru, stari. Ja. To dejansko, ne, to dejansko, da veš, kje si, stari, to je ful pomen. To je ful pomen, ja. A veš, če si ti v Cankarjevi dobi, ali pa fucking gasilski veselic. Ja, ful važno, da veš, kje si. Pač jaz sem imel eden izmed prvih nastopov v gledališču in pač jebi, folk te posluša, to ni, ja veš, pač, da imaš piro rok, pa malo se pogovarja, ampak vsi te gledajo. Imel sem pa nastop pač v Izoli, k enosmerna cesta, majhen kafič. V Kišedeje si bil, ne? Kje? Kiše, da, kljub izlaskoj študentov in dijakov. Tam sem tudi bil, ampak bil sem v barjeri. A, super. In tam je, a veš, mejhen prostor, pa pa avti in folk, pa če je, poletje je bilo, pa Italijani pridejo. A si tam razlagal lahko zgodbe, ali so šli še te kratke joki, varianta one-lineri na pol? Ja, tam iskreno nisem imel toliko dobrega nastopa, ker jaz imam zgodbe. Tam so se pa ful palil na one-linerje. Pač jaz ful čutim, da če poveš zgodbo, je tako, ok, nekaj sem se naučil, smešen je bilo, pa še nekaj noga sem se naučil. In to meni da zgodba. In malo sem bil nekako, pač malo sem se, ko bi rekel, prilagajal, ampak pač jebi ga. A imaš to iz gledališa? Ne, boš ne, ne, ker tam imaš pač napisano igro in stari igraš. Ja. Tam se ne prilagajaš. Kaj prilagajaš stand-up? Ja... Nekako pač moraš biti originalen, da imaš svoj material, svoj stil, ampak še zmer čutim, da v stand-upu se moraš prilagajati, da nekako lahko naprej gradiš, oziroma pač žal tako je, pač moraš imeti tak material za vse generacije, vsaj v Slovenče hočeš uspeti, vsaj jaz tako čutim. O, zdaj prijemo pa do tega, kaj misliš, da pomeni uspeti v Sloveniji? Uspeti v Sloveniji, kot stand-up komik. Točno tako. Vsaj men, da bi uspel kot stand-up komik to, da bi nekaj noga naredil v komediji, da bi si upal nekaj več. Da ni samo punchline, da se folk smeje, ampak da je en podtekst vzad, da nekaj hočeš dopovedati. Kot recimo danes, ko je imel Admir nastop, ni bil samo punchline, ampak je dejansko govoril o nas, v Slovencih. O tem, kako fucking imamo nove imena, te ščerke, pa v glavnem... Ja, Lija pija nekaj. Ja. To je zame biti komik, da nekaj, da si upaš več in ta žmoht, to ti ben ne more vzeti, no, tako. Ampak, a mi ješ, da kaj naučil folk? A je kaj noga povedal?
tako dejansko nekaj, kar je folki razjasnil ena obzorja. Mislim, da se vsi to zavedamo, kar je povedal, ampak on je samo pač dodatno to... Lih to je fora, ne rabši izobraževati, ne? Pač opaziš to, kar se dogaja v družbi, ne? In sam potenciraš. In gremo. Veš, stand-up ni te tok, ne? Ja. To je nekaj več, no. Pač jaz ful upam, da bom prišel do tega, ampak da bi jaz zdaj delal tak metera, mislim, da bi bilo ful patetično, da bi jaz kot 24 let, da bi govoril ful ene življenje, mislim, življenje, ful, da bi govoril, kako je ta pa ta stranka za en kurac, pa da bi mogel tako spremeniti, pa ne vem. Ne čutim se, da bi zdaj to povedal, ampak upam, da bom enkrat v prihodnosti lahko na tak način povedal, kakor zdaj eni komiki naši. V Sloveniji je zelo malo političnega humorja v bistvu, ne. Če gledaš to, kar se grejo za Godlarja, ne, jaz, kakor tudi naši kolegi pišejo pa za njega, ne, to je najbližje, ker je pač tem resnem političnem temam. Pa še tam se to zelo dobro izogibajo. A si kdaj napisal kak političen joke? Ne, nisem. Sem pa napisal ful socialen. To je bil moj prvi nastop. Povej. Pač jaz sem... To ni njegov prvi nastop danes, tako. Je. Ja, moj prvi nastop je bil v Kranju, bazen. Bazen Kranj, to je bilo tako 2016, 2015. Nice. In pač... Že takrat so bili moji vzorniki, pač Karlin, Prajer, pa Lenny Bruce. In sem rekel, pač moram povedati ljudem, ko se jaz počutim kot Armin na Jesenici oziroma v Sloveniji. In na Jesenici sam... ma v redu, ja. Može to. In pač tresil sem se, kaj res, pač to je bil eden najbolj stresnih momentov v life, ampak jaz sem bil toliko prepričan v ta svoj material, čeprav bil za en kurac, pač iskreno, prvi nastopi so taki, ampak... Nad sebat. Nastopi so za en kurac. Prišel sem sam gor in sem oponašal pač Slovenca, pač, da si ti ta pa ta, če fur, ti pa to, pač samo delaš gužvo v naši državi in samo tako sem govoril in folk je dojel, folk je čutil, okej, to je pa zdaj nekaj novega. Potem sem tudi imel v religiji, ampak potem, ko sem začutil, da iz tega materiala ne moreš nič narediti, da se pač moreš potem prilagoditi publiki, okolju in nasploh stand-up sceni. Mislim, definitivno, ne, ker recimo, če govoriš o neki zgodbe, recimo religije, ne, islam, stari fucking nebe, ne ve, kaj je to. Veš, pozabil sem, mislim, da bi vsi kaj, ali kjer je že to, ful mi bilo všeč, da sprejel meno Karlina Prajera in seveda Lenny Bruce-a. Stari islam je, pač tam folk razlaga, pa je to nek kvanku, nek prijaha in to, in tako folk, aha, ne, ni, ne. Ja. Veš, je joke iz tega naredil, ne. Veš, fora tem, da je ful jeva pizda se s folkom ukvarjati. Ampak, mene še kar zanima ta tvoj gledališ, ta ti je ena izmed super stvari, je, da tam dejansko nastopaš in dobivaš kilometri na odrskih deskah. Ja. Kakšna je razlika, recimo, če bi gledališnik zdaj to gledal, ne? Ja. Kakšna je razlika med stand-upom in gledališko predstavo? Če lahko malo na dne razložiš, ker jaz moram net kamero pogledati, samo eno. Ja, pač razlika med stand-upom pa gledališčem je... Aj, se vidimo. Je. Pač jaz ful vidim na tem, da moraš... Gledališče je tako, da moraš biti skozi, moraš imeti rdečo nit, moraš imeti skozi eno zgodbo in moraš vedeti, kva se naprej dogaja, zdaj on šel nekam, sam pride. Pa skozi moraš biti, kakor bi rekel, v momentu, saj to je tudi v stand-upu, ampak stand-up je ful temelji na smehu, če ni smeha, za en kurac si stari, pač sorry, tako je v lajfu. Ja, to je merilo, ampak, veš, kot gledališčnik, ne? Ja. Še enkrat, stopiš prvič na gledališko odre, ne? Ja. Se ti malo dogaja, porataš boljši s časom, ne, seveda. Hvala. Bi rekel, zdaj bom šel pa se stand up. Kaj bi rekel gledališčniku ti za nasvet? Če nimaš občutka za humor, ne probat. Pač, stand up je meni težji, iskreno. Stand up je pač... To je zajebana stvar. Lahko delaš na tem, je stragal, ampak
pač moraš imeti to energijo, moraš imeti res izpiljen material, moraš vedeti, kva naprej govoriš, moraš imeti vse naštudiran, to je tudi tukaj malo matematika. Ampak pač gledališče pa je sočustva, to moraš tukaj noter iskati. To je tudi zajeben, ampak nekako sem ugotovil, da meni lažje pride do čustva, kot do smeha. Ker do smeha nekako, vsaj kot res čuta, moraš biti res pristen, naraven. Tako je tudi s čustvi, ampak nekako ni vsak za komedijo. Je pa res, ni vsak za dramo, ampak če ti to uspe, pač, če sem lahko spet prevzornik in Jim Carrey, pač on je genialen in v drami in v komediji in če ti to uspe, si vsaj zame tako največji umetnik. Čustva v komediji, praviš, da so močna, ne? Ja. Koliko ti podarjaš ta čustva na odru? Recimo, zdaj sem imel materialo, kako sem spoznal nacionalizem. Ko sem govoril nasploh, pač, ko smo mi na igrišču, pa Beyblade in ta Beyblade, kao ponazarja, da sem jaz musliman, ki je bil zelena, ne? Friend, ki je pa Doman, pa je imel bel, kao belogardist. Pač delam na tem, da je smešen, ful dajem poudarke na to, ampak ful se čuti v moji podzavesti, da je ena taka, ko bi rekel, agresija, kako sem jaz ugotovil nacionalizem in kako sem prišel do spoznanja, da je to sam za en kurec. In to nekako tudi zapakiram v komedijo. Ful je težko, ampak delam na tem in pač, če delaš na tem, mogoče bo nekaj iz tega. Evo, prej vmes si omenil, da je treba imeti narejen material, ne? To večina folka ne ve, ponavljamo te stari, to fucking čez vse intervjuje, da dejansko stand-up je material, ko ga sprobaš, ne? Če se da pred publiko in ga pol delaš in ga delaš in ga delaš in kjer tvoj joke je unko, ker si naredila časa rabo, da spršaš do, ali še unok imaš idejo, da je smešen, ne? In razvijaš, kjer joke si naredila rabo, da si publik lahko razloži, da je smešen? Ali pa en izmed treh na donovo, kar je lažje. Pa če delam na tem nacionalizmu, ampak da sem res rabil caj, da sem dopovedal, je ta SSKJ. In glih zato je meni ta material najljubši, zato, ko sem toliko delal na tem, da vem, kje so punchline, vem, kje se folk kaj novega spozna. Tako da ja, SSK je nekak ta material, ki sem najdel delo, pa nekak, ki je prišlo do tega, da zdaj vem, ok, to je to. Se pravi, dejansko si šel po svojih vzornikih, Karlin recimo je bil napol pričar, ne? Ja. Sploh v zadnjih letih, ne? Ja, si mogel kar dobro čakati na punchline, ne? A se spomneš njegov modern man bit? Hyperactive, upload, download, stari, vse je povedal, kar se zdaj dogaja. Tako pred več kot 15 letom. Mislim, da je 5 let že zdaj pokojen. Lenny Bruce, ne, pa en komik, ko si ga prej omenil, ko fucking folk sploh ne ve za njega, ne? Ja, to je malo žalostno, iskreno, pač on je pa res... Pa ga lahko poslušaš. Kaj? Ga lahko poslušaš, njegove sete. V bistvu ja, gledal sem tudi ta film, ki igra Dustin Hoffman, pač... In 74 leta film Lenny je naslov, ima da bi googlite. Link bo odspod. Ja. Pač to mi je bil eden... Jaz sem ga ene 4-krat pogledal, ki mi je res... Pač folk ni vedel, kva se spod dogaja, tip je, ne vem, dobo kar kazne šuj na sodišče, pa sem mu govoril realne stvari o lajfu in to je zame komedija, da si upaš nekaj več in Lenny, pač on je... To mi je bilo najbolj všeč, da on je začel tako, da kot Goofy, ta Goofy komedija, ja, jaz sem pač imitiral je, sam poj, ko človek, ko bi rekel, postaje bolj zrel in to je meni najljubši del komedije, da ti rasteš kot človek in njemu se je videl, on je sam rastel in je sam več govoril o homofobiji, o vsem in... Črnci rasno, rasizem, ful dobre teme. Ja, in tip je odpiral. Tip je res odpiral in če ne bilo njega, ne bilo... Karlina, ne bilo prajere, ne bilo... Karlin je bil za njim sicer, ne? Ampak tip je tudi isto delo, če gledaš, ne? Kako Lenny se zdaj rekel, če gledaš Weird Weatherman, ne? Kako je Karlin imel... Pač, stari, tisti je bilo slabo, ne? Ja. Za tisti časa je še kar dober, tako...
na nivoju RTV-a zdaj, recimo. Pač neki pašalni joke, I'm weird weather, man. Ja. Pa popilješ Aleša Novaka, ko je naredil stari iz vremenske napovedi, a si slišal njegov bit. Ja, mislim, da so skup nastopala. Mislim, da... Tolo, zdaj se glede ne spomnim, ampak spomnim se, da je bilo kar, kaj je bilo mehan lokal in kaj je bil ta bit, tako pač, to je to. Kaj mislite, pretežno oblačno, kaj to pomeni? Ajdeš tako, fuck you, pizda. Yeah. Tip dejansko bere vremensko napoved in je smešen. Yeah. A teb se je že dogodil, naredil ta trenutek, da dejansko si povedal eno zgodbo in ti je bila smešna. In si rekel, pizda, to mi pa nisem odor. Da sem jaz najdel eno zgodbo. Ja, ne, da si v privatnem življenju nekaj povedal, ne? Ja. In si jo pol nesel na odor. Ja, to itak, pač. Kolikor sem, recimo jaz sem pač bito šolo v naravi, pač evi, moja familija ni imela denarja, zato in sem šel v Bosno. Super. In super. Pač, ko sem jaz povedal svojim friendom in oni so umirali, jaz tako, okej. Nekje tle, ne? Nekje tle in poj pač moraš izpilt, moraš obrnt malo. In... Evo, bravo, zdaj bo popovedala to kamero, ne? Ko hudiče razlika, če svojem frene govoriš joke, pa se režijo, ne? Ja. Ali pa publiki, koli te un navejo, kdo so ti, ne? Hmm. Ko moš narediti za to, da oni pokapirajo ta tvoj joke? Ja, to mislim, da se kar skozi sprašujem, da reč. Ampak mislim, da v tem, da moraš vedeti, kje točen je punchline, oziroma kje imaš ta delivery. Ampak jaz, recimo jaz cenam to, da pove tudi kakor friendom. Pač, ko sem gledal pa te open mic-e, eni pač govoril kakor svojim friendom, meni je bilo to cool. Tako da, to je najboljš. To je najboljš, tako da mislim, da je v bistvu glih težava v tem, da pride nasproti, da je živčen, da spomne je kva povedal, da se išče. Tudi jaz sem je tako prve nastope, jaz sem se iskal, jaz sem bil kar živčen, jaz sem tako hiter govoril, da me folk ni razumel. Stari ful preč, dobrih na svetu, sta tle notar, ne. Fora tem, da ta pacing, ne, da počas govoriš, da te ljudi dejansko razume, ko hočeš pojati. Ja. Chris Rock je znam pa potem stari, da se tape ponavlja. Če govorimo o gospodih vrhovno, ja. Ne, tle v Sloveniji se to dogaja tudi, ampak on reče, no, zadnjič, ko sem bil pri kurvi. No, in ko sem bil pri kurvi. V glavnem, ko sem bil pri kurvi. Stari tip to trikrat reče. Fora tem, da folk si vmes filme naredi 100,000, ne? Ja. In ko pol naredi iz tega fucking nerbuš joke. A veš, sam trikrat stari ponovi fucking setup. Ja. V Sloveniji se ga premali, ker... In ena ful dobra stvar je na svet za komike, če ti fora ne gre skozi, ko narediš? Kaj če? Če ti joke ne gre skozi. Jaz se ful tako, ful imam vsi tak izpad smeha, ampak da je naraven, da ni un cringe. Ja, to, ja. Vsaj meni to, jaz recimo, če mi daj ne uspe, pa se ne smejem, pa se v bistvu oni ne smejem, ko se jaz smejem. A pa pač rečeš, jebi ga, to je bil kao punchline, a veš, pač, to je bil punchline, poveš in... In greš dalje. Ja, najhuje je, da stih, a pa so, da greš nazaj, a ne. Mislim, da ne greš pred publikom, ampak nazaj. Danes sva videla Pahoviča, ne? Ja. Ki naredil eno tako mojstersko, da je fertih, stari. Zdaj bomo pa tih in bomo tišino imeli. Ja. Stari komike se bojimo fucking 2 sekunde tišine na vode. Ja. On je naredil stari 15-20 sekund tam tišine. No in to. In pa je stari. Setup se je naredil v bistvu. Ne? Ja, to spet moraš imeti jajca, no. To je tudi del stand-upa, ne. Da si upaš tudi sam narediti svoj stil, to je tudi, da ne, vsak cen unikatnost. Najhuj to, da ti kopiraš. Mislim, da te folk največ se te zapomne, če imaš svoje, ne. Definitivno, definitivno. In glih to pristnost, ne. Danes sem nastopil pa recimo Šumi tam, ne. Ko ima pa prajerove joke, tako fuck off pesa. Kaj ima? Prajerove joke. Aha, ja. Mislim, jaz iskreno nisem, ne poznam toliko materijala. Stari, prej si imenil prajerja, poznaš srn, njegovo, stari nema. To ja, to je res, sam nisem danes slišal. Ne, danes jo ni povedal, pa šibo, pa tis, kakor mati, pač govori prajerji, pa ne. Aha. Pač Šumi to je lepo povzel. Ja. Kao, jaz sem čefuri in pol, a de nehi, no. Ja, v bistvu, no prvo bom povedal, da prvo sem vam lotil to, pač plagijatorstvo pa to. Jaz sem tudi tak šlok, da to disrespekta, pač to ne moraš delati, pač to je delo drugega. Lahko so ti vzorniki vpliv, pač recimo meni se vidi, da je pač Perica not
vidi se, da, da je pač Richard Pryor not, Eddie Murphy, pač on mi je pa, jaz sem dejansko njegov plakat, on mi je pač, jaz sem štirikrat, milijonkrat sem gledal, pa še zmer jokam, ampak je noter on, ampak ni njegov ice cream, ni Svoda, njegov, ja, ja, a veš, ni... Ne moreš tega povedati, ker je povedal tudi stari. To je res in... Jeba je. Pač ful imam vzornike, ampak da bi jaz zdaj kopiral, pač ne, to je zadnja stvar, pač. Se prav ta plagijate ne ceniš, ne? Ne cenam, ja. Pazi to. Sam tako za te goste, kakor ne vete, tle smo doma, ne? To je razbita slika, a veš, gled to. Ful mi znan. Richard Dean Martin. A, Dean Martin, ja. Ali je Richard, ne vem. Ampak fora ten, da taj Friars Club pa to sranje, ker ste vsi gledali, kak rost v življenji, to so te fanti delali. Mm. Stari filmski igralci so nideni. Pa še eno stvar sem hotel povedati, ko je spovedal besedo Čefur. To sem hočem, ko sem sem dobil asociacijo, da ful dosti uporabljam to besedo, ko je zame vsaj dosti posiljena. In recimo, danes sem imel balkanski večer, jaz pa niti enkrat nisem povedal to besedo. Ko mislim, da lahko tudi, tudi brez te besede lahko narediš dober. To, fora tem, da veš, to je easy way out. Ne? To, kako ja. Recimo, ok, jaz imam pač kot opaste na kamer, malo več kili, kot gospod, s katerim se pogovarjava. Ne? Mm. Stari, jaz lahko delam bajsi joke cel fucking dan. Ne? Ja. A veš, pa ginger, pa vse to, pa ginger have no soul. Ja. Folk to ne zanima. Folk zanima, ko imaš ti zapovedati, stari. In glih tukaj ta persona, kakor je važna. To, ja. Spre rekel, stari. To moraš govoriti, kar si. To je res, ja. To je kakor eno, kakor bergla, veš. Če imaš šest take, to je, a veš. Bravo, stari, ta izraz sem iskal, stari, fucking 2 meseca zdaj. Pač, to je res un, da... Bergla, bravo. Da, kao imaš eno oporo, ja, to je zdaj humor, to je zdaj ta... to me drži, pač ne, stari, pač. Jaz sem ful... Pač moraš delati na tem, da čim manj takih opor imaš. V angliščini se temu reče low hanging fruit, ne? Mm-hmm. Če si predstavljaš, da smo opice, ne? Nizko viseče sadje je direktno prevod, ne? Se pravi, ta lahke figure ven vemljam, ne? Ja. Yeah. In forte ne nar bolj španč je unko, ker ga folk ne pričakuje. Ja. Yeah. Tle imamo pa Seinfelda, ne? A veš, koja je razlika med dobrim pa slavim jokom? Prepad med idejo 1 in idejo 2 mora biti tako širok, da ga oni ne morejo preskočiti. Ja. Ker ga pa ti preskočiš, pa poveš, da si če skočil, pa vidijo, kako skočil. Ja. Ker če prelahko, ne, je brez veze. Zdaj ste šla 2 agra in gostile, fuck je opisa. Noben ga ne zanima. Če pa poveš, ne, zadnji sem imel pa eno bivšo, ne, ne, jaz ne, za konec te bivšem težav. Nek joke pač, joke. Terorista lahko povem. Zadnji sem tuhto, zakaj se teroristi vedno razstrelijo v množicah? Zakva? Zato, ker jih strah, da bi umrli sami. Dobro, mislim. Ja, in to je to. Ja, to je to. A veš, for ten, da noben z tega ne mislim. Ja. In to je to. Stari, tuk distanca možeš dati noter, da je fucking fertih, ne. Ja. Pa težke teme. A kje obravnavaš težke teme, rad podpraviš, ne? Obravnavam, ja. Pač, ampak nekak se jih tudi izogibam, pač še nek, iščem se, rabaš 10 let v stand-upu, da si un proper, ko bi rekel. Pač imaš folk... Kdo je to rekel? Ja, mislim, da Louis C.K. Louis C.K. je 30 let na scen stali. Ampak mislim, da je rekel, da rabaš vsaj 10 let, da postaneš, ko bi rekel, dober. Če bi gledal slovensko sceno, kjer je 10 let na scen, ne? Ja. A so vsi dobri? Poprečni. Kjeri so pa res dobri, a so tudi kakaj mlajši. Recimo, žerjale sva se prej pogovarjala, ne? Ja. Veš, njegov stand-up je njegov stand-up super, ne? Ja. Veš, če pogledaš pa Krojcer je stari, pa hudko pa spraneče 10 let že. Mora biti je, sorry, Jan, če sem te zdaj zajebil, ampak fuck pizda. Mislim, ja, vsak ima nekak, koliko ti vložiš v tem, a veš? Pač, kolikor sem se z Janom pogovarjal, mislim, da je on vsak dan pisal koliko 300 besed, ne vem. On je me ful, a veš, tako, on je me pač rutino, ne, to je tudi najbolj pomembna stvar kot stand-up komik, da imaš, tudi če imaš najbolj zafukan dan, ne, če ti pes umre pizda, spet boš vsaj eno stran napisal, pa tudi če je material za en kurac. Tako da mislim, da moraš imeti to, ne, in pač Janu se to obrestoval in svakam v čast, ne.
Tudi me veseli, da mu je uspel. Pač gledal sem tudi to njegovo, ta stand-up show. Pušenje od Ljubljane že tvrljanski. Ja. In če delaš na tem, cool. Pač jaz delam še ostale stvari, pač kot igralec, pač imaš te igralske metode, pa imaš scenaristiko, a veš, jaz sem ful rad imam, da sem čim bolj razširjen, čim več delam na tem, no. Stari, ti imaš super nastavke, da bi naredil lahko eno urno šov, kakor bi po gledališčih slovenskih, tako kakor pač so si stand-up komiki, ne? Ja. A si kaj razmišljal o tem? Da bi imel en urni šov. Ja, da narediš solo šov in rečeš čau. Mislim, da moram še delati na tem. Ful delam zem. Stari, kuk te imam pa zderati, pizda. Pač... Fertih, stari. Fora tem, da se zavejaš, da nisi boga za jajce poril. Imaš pa ful fucking vedenja o tem. Ja, mislim... Ti veš, ko je luč, ti veš, ko je voda, stari. Ti veš ful. Ja. Thank you. Pač... To ne moraš pač sam prijeti in povejati eno uro, pač to moraš delati. Pač jebek, to greš, a veš, po hribčki, pač. Zdaj imam pač 15 minut dobrih. Pa pa pač čez en let si bom dal cilj pol ure, a veš, in pač tako delaš, a ne. In pač vsi čutimo, pač, če Jan začuti, da bo zdaj naredil stand-up show, da se je dal deadline, to je tudi ful pomemben, pač mu je uspelo, a veš. Stari, ful preveč lekcij delaš, da ti gledaj v kamero, pa zagledaš te bodrosti, no. Ne, to je res super, stari. Mislim, jaz to sam povem, kar sem začutil. To ni zdaj, da sem jaz od enega slišal, a pa... To je pač... To sem vse videl, to sem vse začutil, ker sem bil in s komik, in z igralci, in to se tudi ful vidi. Oh, thank you. In... To se tudi ful vidi, da te to zanima. Pač imaš komike, mislim, zdaj ne vem, ne bi zdaj nobenega predelil, ampak imaš kakšne komike, so na odru samo zato, da hočejo biti smešni. Oziroma, da hočejo pozornost, to je še huj, da sam hočeš pozornost, pač ne, stari. Spizdi, ne? Sam spizdi, stari. In pač moraš najdeti strast. A poznaš morda Tima Minchina? Kako? Tim Minchin, avstralc, kakor je v Britaniji prodoril. Ne, žal ne. Super je. Tip je glasben komik, ne? In njega lansirali Plastic Bag. Ja. Naredil je, ne, kar pi se, zato je sfaflam, da ti lahko meri piješ. Tip je naredil pa zgodbo o tem, ne imati plastičnih vrečk, ne? V štrcu. Stari ga lansirali. Čau. Ne nastopa več, ko ste na komikar ga zanimali, tudi glasbe delo, Tildo pa so ostali. Tip je bil Rowan Atkinson, poznaš Mr. Bean pa to, ne? Ja, itak. No, on je stand-up komik. A si gledal njegov šov kak? Sem gledal, ampak to je bilo dolg cajta nazaj. Hello, I'm Toby. Ne, mislim, da tega nisem gledal. Sam vem, da so ene par sem gledal sam. Stari, fertih. Tip je en izmed najbolj inteligentnih Britancev, pide. Ja. No, v glavnem, menedžerka od teh ta velikih je vzela Tima Minchina pod grilje in rekla, ok, to pa je to. In so dejansko naredili. Imaš plan ti stand-upam naprej, ali bi zdaj imali stand-up, pa gledališče, pa kombinacija, pa... V bistvu zdaj imam kar en tak preobrat. V bistvu zdaj me najbolj zanimajo filmi. Pač bili smo na dveh festivalih in tako, ajde za jebancija, in pač šiter naredili smo, pač in smo dobili kar tako 3 nagrade, tako what the fuck. What the fuck, da bi malo to pove v kamero, pizem. Pač dobili smo 2 nagrade, kao za... 2 filme, stari. A filme, pač naredili smo na Figu v Kranju, ta, ki možeš v 48 urah narediti film. Smo dobili 2 nagrade, pa še na Movitu, v bistvu ni bila nagrada, ampak... Movit. A Movit? Movit. A Movit? Movit. A niso 2 oja? Ne, Movit. Movit. Mislim, če ta organizacija, ki je skrbi za evropske pizdarije, ne, je Movit. No, pa pa, ja, v glavnem to... Sosejn. Ja, pač dobili smo posebno omembo, ko smo si zadali tak zanimiv projekt, tak film. In zdaj čutim, pač zdaj moram nekaj narediti tudi v komediji s filmom. In ful me navdušuje, recimo, Sacha Baron Cohen, da bi nekaj na tazgo, da bi nekaj na to foro delal. Saša te cool. Saša pa Andy Kaufman, a veš, taka komedija, da si upaš nekaj več in
Raj bi delal na tem. Me zanima stand-up, ampak to pa je tako next level. To je tako pač, let's get it on, a veš, to je to, to je, tega še ni, to bi delal in... Stari Kaufmana full folka sploh ne pozna. Full folka ne pozna in je žalostno. Yeah. Ker yeah. Tip je naredil piko, stari. Fora te, da tip je bil tako hud, a veš, ta... ok, v slovenščini. Izzivam vse ženske wrestlerke, da tekmujejo z mano in stari naslednjič pride na letar mene z lomnim vratom. Koliko je bilo to nekaj dobrega? Tako, fuck you, pizda. Ampak je on kot foreign man. Oh. To je ta stari, ti se pa tako ne, te, next level shit. Lej, fora te, da folk ni gledal taksija, ne, a veš, kaj tam na yeah. cinema gre gore, a veš, kaj tam je neka stranska vloga, je, sem mal čuden, ne, ampak fora, stari, ko je tip, tip je naredil piko, stari, ampak no, noben ga ne pojebe, noben se ne loti tega, kar on ne dela. In to je to, on ni maro te bergle, kakor je imel na taksi, on to sploh ni hotel delati, stari. On dejansko, kakor ta film Man on the Moon, ki igra Jim Carrey, ki dejansko prikaza, ko se on počutil, pač ne, to njega ni zanimal. Njega zanimal fucking, da naredi en odziv publiki, to, da se fucking fajto z žensko, to je to, man. Stari, zanj se govoril, ne vem, že s kom, nekdo, ko ni komik, je dokumentarca v Jim Carrey, ne? Ja. Kako je Be Comic Andy, ne? To stari, sem pa gledal. Nisem ga še gledal, a si ga gledal? To pa priporočam vsem, ki vas zanima Andy Kaufman, komedija, Jim Carrey, pa nasploh vsi ozadje. Vsi gledate to, ko imate 5 minut cajta. Pač. Res, to je pač ozadje, pač ful zajebenega projekta in Jim Carrey toliko not padel v lik, da ga sploh nisem mogel obladvati in... Ne, pač ne bom spojlo, pač to morate gledati. Ne, sam tok, folk je, to so mi razlagali, ne? Ja. Njegove starši od Kaufmana so prišli, ne? In pač Carrey je pač bil od njihov otrok, ne? On ja. Je bil Kaufman. Pač, on je bil stari. On je bil stari kot cinema, gre pač, spodaj. Fertik, čau. Dejansko obadva imata na isti dan birthday. In Jim in Andy. In Jim je rekel, da ko je on delal ta projekt, da je začutil, da je Andy prišel nazaj na svet. In... Pač jebeš fucking Oscarje, jebeš te nagrade, pač to je zame umetnik, on je šel all in. To jaz najbolj cenam, da greš all in, stari, no, on je šel all in, s čustvi, z vsem in to je to. Johnny Depp, ne vem, ne rebaš poznate prati s Hribo ali Karibo ali karkoli so, ne? Ja. Tip je delal stari, se vse in pustimo zdaj, to je nekaj drugega stari, fucking zabredal sem. Nisem zabredal, pove, koj kurac, to je ful dar. Vartin, da Hunter S. Thompson, ne, je bil en perfuken novinar, yeah. Kjer se ga je delal še bolj perfukenga. Če gledate kakšne podcaste iz Amerike, bo takdaj slišali v njem, tip je bil fucking Where the Buffalo z Rom, katastrofa, ne? Yeah. Fear and Loathing in Las Vegas. Slišal? To sem gledal, mislim, da 10 let nazaj. Vartin, da ta kurac pizda iz Piratov z Karibov, notr nastopa pa tudi ta star, ne, kukor je pač njegov življenje, ko mu enkrat reče, se vredo si, ne. Dejansko je živel en mes z njim stari, nikoli več ne bil isti. Mi ga poznamo, Pirati iz Karibov, pa na enkarkoli vse kurac ste vi gledali, ne. Yeah. Stari, tip je dejansko se v tuk piču, notr, v ta lik, yeah. Nikoli več ni normalno. Doug Stanhope je njegov friend, ne. A res? Šel z babo narazen, stari, je imel velike probleme. In Fortin je živel isto, kukor ta star pizda. Ta star se pa v glavo šutnil. Fuck. Pištola pa gas. Ja, no, spet to je ta meja. Pač, če se vrnem v igrišče... Super, hvala Bogu. V igralstvo, da ja, pač... v stand-upu tako začutiš, če poveš res en dark humor, ok, pač tle linija, ampak tle noter, ki se ukvarjaš čustvi in pa če greš preveč. Jaz sem imel recimo en prizor, posilstvo. A to so se, ja, ok, pove. Pač... pozabil sem, nismo se menila kamere. Pač ja, imel sem v gledu tak prizor, da smo imeli posilstvo v slovenski prostori, da dejansko vsak peti otrok posiljen. In jaz sem pač to prikazal, da sem jaz pač bil v sred odre in da so me pač ostali igralci pač, ko bi rekel, spolno fizično nadlegoval. In je to samo naprej in pač naslednji dan po premieri jaz sem bil čist out. To je bilo pa res toliko močno, da... Ampak to je zato, ker gremo all in, ne? Ampak jaz hočem iti all in, ker res hočem
pokazati, hočem, da lahko rečem, ok, to mi je uspel. In verjam, da tudi Johnny Depp, on je pač hotel narediti dober film. Jaz sem hotel narediti dober prizor in to je jeba, to, ki je ta linija, ne vem. Sam to ti je postil neke rane v življenju, ne? Mislim, neke brazde, bomo tako rekli, ne? Ti v svojem stand-upu v bistvu tudi igraš vloge in like drugih ljudi, ne? Ja. Pa si kdaj pomislil, da bi te brazde izkoristil za svoj stand-up, ali ti bolj tako raj postimo to stat? Ja, v stand-upu je tako, da jaz sem, čutim, da sem ranljiv, čutim, da... Super. Da povem moj life, pač moš potencirati, pač to je in v igralstvu in v komediji, pač če navš delal, če navš pilil, pač jebi navnoč od tega. Čutim, ja, da vse nekak, mislim, da smo vsi nekak komiki, nekak traumatiče, ne, ko to mi, da imamo ta PTSD. Pač, jeba v življenju, se ja, reče. Tako, ja. In da, post-traumatski sindrom jeba. Ja, to je res. In, nažalimo nobenega s post-traumatski sindromom, fuck off YouTube. Tako je. In če to tragedijo presmeriš v humor, je genialno, kakor Joker, pač film, nočem spoilet, ampak... Nisem ga gledal, stari. Samo ti povem pa, Lucija Čirovič mi je povedala, da je nekaj zelo prizadel. Mislim, da je bilo to celo intervju, ali mi je to povedala tako, fuck off, zdaj sem pozabil. Ampak fora ten, da tist stand-up, ne? Rabila je prijatelja, da je pelil, okay? Ker je vedela, da sama ne bi mogla pelati. Ja. Ker je bila fertih. Nrbol stand-up. Nrbol stand-up. Mm. Zanj se je vidno ženska večero. Stari, ta stara je fucking... Včasih je preveč igrala, zdaj je raztrgala, ker je bila iskrena. In tam, kakor je bila iskrena. Zelo redki ste imeli to priložnost, kot da naslednjič pridete v desetko, ali pa čin, karkoli, pač odvisno od letnega cajta, kot to gledate. Razlagala je, kako je fucking mamo imela na zadnjem zici, v žari, in so se zadnjič po Titovi pelali, takrat je bila slovenska žena, baš, ki je zdaj zaprta za promet, stari moj. Folk je fucking crkvo od smeha, ki jih je prebijala. Veš, pa ni bilo ono, jaz sem fata, ne, yeah. Narab tega, stari. Una ima tukaj zgodb, da je fertih. Ja. To je iskrenost, je, stari, sladka za ljudi, sladka za ljudi, sladka za ljudi. To je najbolj folk cen. Ja, valjda, kar nekaj poveš, ne? Ja. Yeah. A se ti zdraviš če stand-up? Če se zdravam? Ja, tako da poveš tiste stvari, ko jih niti najbližjim prijateljem ne povedal. V bistvu, jaz sem dost odprt človek, ampak je pa res, da v komediji si ful upam več. Zdaj prijava pa depresor, ne? Ja, da pač, ne vem, če se ti kaj zgodilo v lajfu, ja, malo si bolj tak, raj ne poveš, oziroma samo en kanček, ampak v komediji pa, ko veš, da je to material, da je eno izhodišče, pač all in. Pač. Sad tukaj, da razložim persone, mora biti se malo zajebal, pizda, fuck off. Ne tebi, unem. Ne, njih imam rad. Fora tende persona je neko obraz, ko ga daš gor, ne? Če se predstavljaš, kako govori starši, starimi starši ali pa prijatelji, ne? To so te maske, ki jih imaš. In ja, fora tende te je... maske padajo. In glediš ću to. In fora tende na stand-upi pa folk nerbolj cen iskreno persono. Stari, da slečeš vse maske dol in rečeš, slabo mi je bilo. Ja, to je res. To... Nazadnje sem slabo fukal. Maš pozornost, stari. Ja, res je. In recimo, spet sem ponavljam, ampak pri Perice se to res vidi, on, ki je imel selfie butle, ki je govoril dejansko tudi o svojih stvarih in tudi nasploh, pač, ki je imel v bradah, tudi imel en svoj bit. Pač je šel do proktologa in jebi ga, pač mislil, da bo nekaj novega in ne in... In tako, pač povedal je življenjsko zgodbo in to je to, stari. Ne rabiš govoriti, da si fukal, ne vem, vse une piške. Jaz bi tudi govoril, ne vem, v gledališču sem spoznal tega pa tega preznanega igralca, a pa da sem šel na fest... Pač ne, to je brez veze, stari. Stari, nobenega ne zanima, če ti pije z Mišo Molk. Ja. Če imaš pa zgodbo s tem, pa vse zanima. Na zadek smo z Mišo Molk se napil. Pozornost, imaš, stari. Fuck, pizda. To enkrat dejansko sem ponudil v Maribori, pač en čuden plec se razporedil, ko so neki stebri, ne, ter ful plec je pomembno, če nastopate, kako dobiš pozornost, ne, temu od zadi, ko rečeš, stari, na vodri sem se jo spolnil in zdaj jo ponudcem kadarkoli.
Eno bivše sem imel, izgleda tako krvuna tam odzadi. Fertih, stari, ja, celo kaj utihne, pizda. Vsi odbijajo, kira. Fertih. Ja. Fertih. To je to, ja, biti, ja, da dobiš pozornost, to je tudi... To je itak skozi kilometrino, veš, jaz imam vse skup iskreno, mislim, da imam čez 200 nastopov, ampak tako, in z gledališčem, in z vsem filmi, pa še zmer čutim, da moram delati na tem, pa še zmer manjka, še zmer... To je pač, raste skozi life, star, in mislim, da ful folka hoče čim prej ta rezultat. Nope. To ne mor, stari. In... Stari Perica se je zagibil fucking televizije. Kakorkol prav, da se ni na intervjuju laže, ko pa spiza. Ga imam red pisa, sam se je zagibil televizije. Recimo, danes smo... gledal sem pač Baltiča, ne, ki je z vami nastopil, ne? Ja. Stari, njem so se na seta prežali. Foraten, da dejansko ga folk prepozna. Ja. Zrad tega Jonasoga šova, ko je že... kaj dogaja. Kaj dogaja, ja. Ja. Aš, koji korespondent stari in tip. Starga, res starga, pizda, hod je kupas. Ja. Veš, mi ga poznamo kot pač, Admir, veš, imaš froce, pizda, imaš probleme, ne? Premalo spiš, pizda. Folk ga ne pozna kot to, stari, folk ga pozna kot smešnega. In on reče, zadnji sem šel, fertik, folk se smeji, stari. Ja. Ko že vidi tuno naprej, pizda, pa jih pa ubije. Pa recimo zdaj, ko sem imel nastop, on je prišel gor navaden, stari, on šel gor, vzel si čas, a veš, meni se recimo videl, da sem še malo živčen, ampak živčen zato, a veš, ko si prvi, folk ni ugret, potem še dodaten prešer, a veš, in če si malo nov komik, oziroma še delaš na tem, da bi bil vsaj uveljavljen, oziroma... Pa Šumi te ni ugrel v publike, ali kaj? Kaj? Šumi te ni ugrel v publike kot povezovalec. A veš, foraten, da publiko skrb spraviš, a, mi iz Ljubljana. Ja, on je bil povezovalec, ja. E, ne, ampak foraten, da to je njegova vloga, da... Tep naredi teren, pizda. Yeah. Aš itak moš kot prvi, pač, kot prvi komik ščiješ kri. Če dobiš dva na smeha, je super. Če dobiš več kot štiri, si prevezen. Ja. Ti ni ugreval, ko? Mislim, je ugreval, ampak še zmera, veš, mislim, da je bilo 5 minut. Potem sem bil ko jaz in, veš, pač, čutiš prešer, jaz čutim. Jebi ga, pač, to imaš noter v sebi, če vidiš, da... Ja, ne, vidiš publiko, stari, ko se dogaja, mislim, spoh... Čin, recimo, ki si danes nastopil, ne? Tam dejansko vidiš folk, stari. In to je res. Tako, Micka pa Janez, stari. Ok, teh imen ne delajo več, ampak, ne? Ja, ja. Stari, dejansko so to ljudi, ko te gledajo, ne? Mm. Až drugo je teater, pizda, močno luč gremo. Ja, tam, ja, to je res, ja. Pa ti je bilo težko danes? V bistvu, ne. Čutil sem, da sem pod pritiskom, pač... Bilo je itak manj smeha, ko ni bilo toliko gredga, oziroma folk se ni upal toliko smejati, ampak vse, ko sem sprašal, je bilo tudi tako na ostalih dogodkih istega dneva. Ampak jaz sem imel ful težave s tem in to mi je Tin rekel, pač jaz sem bil ful sem bil zaprt človek, pač v najstništvo pa super, te scene. Super. In ko sem začel stand-up, pa mi je Tin rekel, Armin, ti zdaj tako najbolj resen človek v lajfu. Na odru sem bil, najbolj resno faco sem delal, pa govoril sem, kako sem ješ delal v Akroniju. A imaš težavo s tem, da te ljudje dejansko poslušajo? V bistvu ne, težavo sem je s tem, da sem jaz sproščen. Rame dol, gram? Ja, pač, da sem tako, pač... Eš, tako, ko je, gori v letu, Ja, in... In končno sem zdaj začutil, ko sem imel pač danes nastop, da sem bil sproščen. Bil je pritisk, ampak glede to, da 2 leta nazaj, ko sem se usposabljal, 3, ja, nekaj tazi, ko sem se usposabljal, mi je Tin rekel pač, fuck, pač, si resen, zdaj pa sem se smejal. Jaz sem se smejal, sta 2 leta nazaj. Ja, jaz sem Armin. A veš, tako, bilo je čist. Ja, ja, ja. Zdaj pa sem se, veš, tako, prav čutil sem, da sem se odprl in... To je tudi čar, da se na odru, da se tudi kot ti, kot človek, da se odpreš, stari. To je tako, wow, pač to je to, stari. Ne, v bistvu, ali še tako folki razlagamo, vse te zgodbe so izmišljene, kurac so, ne. Fora tem, da razlagamo zelo osebne zgodbe, ne, ker te bolijo, ker drugače fucking je brez veze. Ja. Če ti jaz govorim, jaz sem, sorry, sem tako, na začetki sem razlagal onlinere, ne, pač nekaj napisanega, stari, zdaj razlagam zgodbe, ki se mi dejansko dogaja v lajfi. In to folk sprejeme, star. To je čisto do, ja. Ker je unok, ti...
a res, ali ko? Mislim, folk do mene hod pisa, jaz sem bled komik. Yeah. Po nastopih stari folk hod, ono, a se ti je to res zgodil? Fora tem, da sem je v treh yeah. različnih situacijah. To je res, ja. Veš, pa združiš, pa je smešiš, ne? To je pa res. Pa fora tem, da bo lečino, oh, koliko je to fajn, stari. To je super, stari. In če to spremeniš v humor, je to genialno, stari. Pač, recimo jaz, ko sem govoril o nacionalizmu, pač je tako, ok, igral smo Beyblade, pa te scene, pa dejansko sem se sovražal, zato, ker sem jaz, mislim, moji so iz Bosne, on je iz Srbije. Dejansko je bilo to res, mislim, se sovražal. Ampak, če to spremeniš v humor, da je to najbolj banalna stvar, da nas neki deli, stari, vera pa, da nas nacija neki deli, stari, da moraš biti na neki ponosen, v bistvu, vsi smo isti, stari. Na to forum je bil ful lep joke, fuck pizak sem pozabil. So vse, ne, se upravičujem človeku, ki je njegov joke to. Jaz stojim na avtobusni, jaz sem čefur, una je pa bosanka. Pa zakaj se ne moramo zmeniti, stari, sam fora te ne kontra obrne in ja, fuck, una tako, ow. Yeah. Veš, fora tem, da v predsotku Sloveniji je kukrčeš, ne? Mm. Res pa je, da humor je pa en mist. In na Jesenicah, ne? Ja. Folk razume tvoj humor razen tvojih prijateljev? Ja, v bistvu, zdaj smo imeli tako tri stand-up večere, jaz sem povezval, sem rekel, da se nekaj more dogajati na Jesenicah. In v bistvu bilo še lažje, a veš, ko sem je dejansko lokalne fore, a veš, folk ve, kva je Akroni, jaz, ko sem bil v Mariboru, Akroni, ne, mogel sem povedati, to že Lazarna, a veš, tako, in on, ko je delal v Akroni, vsaj polovica Jesenic, mislim, vsi vejo, kva se, kako je tam, kakšen je folk, a veš, in ko jih dobiš, in to je lažje, no. Ne, samo recimo, če greš po Sloveniji, pol rečeš, ne vem, A vedete, kako je fabrik delati, ne? Fabrika, kakorkoli pač vi temu rečete, ne vem. Ampak, da, a se ovaj joke prilagajaš toliko, da bi rekel, fucking vi jabke ubirate. A veš, kako je 100,000 jabk na mesec obrat? A delaš to, ja, ali moraš, pač pičiš? Pač, a veš, ko mlad, folk te še ne pozna, a veš, mora se prilagajati, ko iskreno, če ni smeha, ni, ko bi rekel, potrditve. Če ni potrditve, ne moraš imeti več nastopov. Če nimaš več nastopov, pa je rečeš, ok, to je to, pač ni to žmog zate. Pač že tako je, to je tudi en biznis, a ne. Moraš kesirati, moraš imeti čim več nasmehov, da postaneš dober komik, tako je. Zdaj pa odvisen, kakšen stil boš imel, a boš kot obrtnik, da imaš res, ne vem, 10 punchline-ov na minuto, a boš zdaj govoril zgodbe, zdaj. Pač imaš komike, ki jih ful cenijo, ki govorijo zgodbe in jim je uspel. Sam fora te dva, še kar fucking 4 punchline-ov na minuto, ne? Ja. To 6, nekateri 8. Ja. Fucking zadnjič, Sergej Nolman, intervju si pogledajte, tip fucking jemu vsako besedo smeh, stari. Ja. Noro. Tip je spregovoril 5 besed v eni minuti. Mm. Razlagal pa v tenisi. No fucking ro. Tisk ste bili na Zmajama mlade, pete naslednji let na Goboga tam, ampak pete. Očitno dobre komike vlačil, kaj. Mm. Stari, fuck pizda, no. Ono bolano je, yeah. Bolano je bilo. Stari, ono ko... A ti razmišljaš, kako strukturiraš punchline? V bistvu sem gli s tem največ težav. Tudi komiki, ki z njim nastopamo, govorim, da mi manjkajo punchline, da mi imajo, imam izhodišče, imam teme, sem iskren, imam to izgledališče, ampak ne moram. Ful mi je... Težko je svoj tekst delati, ali... Ne, ful mi je težko imeti punchline, ki mi nekako deluje umetno, ne vem, ko bi to rekel. Ful rad govorim zgodbe, ampak moram imeti punchline, da je dober material. A imaš kako zgodbo, ko traja manj kot eno minuto? Hmm. Pa ti jo popančam zdaj vmes. Sam tako, a veš, da dejansko, da folk vidi, kako izgleda proces, ne? A veš?
Je, recimo ta noma materijal, ki so prej probala, ta... Evo, pove. Recimo... Pove v kamero, folki. To je za nov materijal, tako da je slab. Ne ga secirati, ne ga fucking na Facebook daj. Ja, ne me, to je to je na poti do dobrega, gremo. Recimo, letos sem šel prvič na spremni spit na AGRFT, sam zato, da bi uradno po študiju postal alkoholik. Top shit. Recimo, alkoholik je punchline, ne. Tle privzemeš, da folk ve, da AGRFT-ovice so alkoholiki, ne? Ja, tako. Ampak spet, a veš, recimo, če bi pa nekje nastopil, ne vem, koliko še rekel, na gasilski veselici, a pa... A veš, to je to, spet. Pač njih ne zanima AGRFT, ne? Ja, a pa ne vem, recimo, jaz vam zgodbe, da sem se fajtal na Jesenicah. Evo, pove to. Čak, da se spomnim, fuck. Ta je zajeba, da ne? Moram ten, da dejansko materijal je napisan, ni zajeban, povedal, sam tako da vete. Fajtu se se na Jesenicah. Pač, ozem je, kao, to je nekak, ko bi rekel, odgovor enega drugega. V glavnem začnem tako, da, zdaj ne vem, če vi veste, kakšne so Jesenice po noč, enkrat grem izdam iz žurke in hod sem prečka cesto, kao be uno zebro, in na levi strani so stal Audi, na desni BMW. Vsi gre ven iz Audi in začnejo se fajtati. Stari, vsi so imeli pobrite glave in fluorescenčne protini pika si majc. Super. To je recimo punchline, ne? Super. Ker so dejansko Jeseničani... Stari, top shit, top shit. 60% top shit, top shit, top shit. In, nimaš kaj za popravljati, stari. To je res, ampak to je izpiljen, veš, to je, ja. To je materijal, ki sem ga delal 3 leta. Ja, ampak fora te, da imaš pa narbaš tudi neko preproteinčko zgodbo, ne? Ja. A, veš, v bistvu ne, to... to je ne, fora te, da imaš pre, ne, zato da imaš pre punchline mašine, ne? Ja. A veš, v neku laufe, jo, pizda, pa imamo protein in si majce, ne? A, fuck, pizda, pri nas je Roglič, ne? Ja. In meni je ful lahko pokazati, da je bil ga človeka na kolesu, ne? Mhm. In pri ti se ne hlače, pa bom vamp ven, ne? Ja. A veš, ona pri ti se ne obleka, ne? Pa če jim pokažeš, ne? A veš, in kao, mi smo vsi Roglič, kurac smo stari. Fucking, da moraš do Kisuca prijeti, ne me fukati. A veš, ti, yeah. Ti imaš te proteinčke, kukaj je tako. Yeah. Stari, ti nis kilce dvignil, pizda, prej pa imaš neko joke prej narediš. Yeah. Neki. In, a veš, podarš ta humor, ne? Mm. To res, ja. V glavnem, ja, največja, vsaj pri meni, pa tudi mislim, da komiki ful delajo na punchline, ker to je pač bistvo. Setup je bistvo, stari. Setup, ja, to. Setup je bistvo, stari. Fora ten, da punchline, jaz smo stari tu quick punchline, kdaj, da je fertig. Tuk fertig, stari. Tako, ja, in pa je bila vsa stranina, brez veze, stari. Full quick punchline. Nisem se mogel spomniti, stari, boljšega. Ni bilo boljšega. Pač yeah. Neka zgodba, jaz vse. Setupi so pa. Mm. A veš, kakor sem dal šeto, ne? Od železniške proti sodišču. In sem videl svojo bivšo. Ista postava, isti boki, naravna blodnika, mal narastka, stari je une vse pičke, pizda, poštrihan, pizda, ne me fucking fuka, to je setup, pizda. Hudo, ja, pač, vsi imamo svoje, a veš, eni ima ful dele na punchline-ih, nimajo pa zgodbe, a veš, to je, tako ja. Je, pač, vsak ima svoje, no. Ja, sam fara tem, da folk pa red sliši zgodbe, ne. Ja. Mislim, jaz se spomnim, kar neki komiku, sploh teh starejših, so fucking rabili 2 ure, da so pašli do punchline-a, ne. Ja. Pa niti ni bilo vredno, ne. Stari, te mladi ja. So pa tako puf, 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 puf. Stari Perica mi še kar narobuljši z njegovom, narobuš ga ni slišal, stari, ko ga je povejo. Stari, nisem vedel, da ga je napisal v 2 tednih. Ženo grete na morje, fuck, stari, fuck. Veš kak biti je to? Na panče ga imamo, stari. Are, na tem letos? Ja, aj, ne, un, ki je bil torek, se jaz, mene tudi ni bilo starek, sem delil na Ptuju, ampak un torek. Jaz sem mislil, fuck, da bom umrl, stari. Mm. Nora. V ironiji, pač ena izmed pod zgodb je tako, da mu žena teži, nikamor ne greva, ne? Yeah. Ker poistovetiš stari vse moške v družbi, ne? Tako jih imaš tle na ter. V ironiji te izjave, sem vohu borovce in gledal na morje. Nikamor ne gravam. Mm. Sam, če lahko mi malo povem, pač pri Perici se vidi, da je on ful samokritičen in to ful manjka pri določenih komikih. Pač on naredi bolan nastop, tako folk mu ploska, tako ne more dobiti boljšega,
feedback, ampak on bo še zmer rekel, da manjka, da še zmer ni zavoljen, da blok obrnu, a veš. In tudi jaz zdaj pač, ko sem pojel to AGRFT, pač, ok, je punchline, sam še zmer moram izpilt, še zmer moram dokončati, jaz nimam konca tega materiala in, in mislim, da to ful manjka, no, da, da si res kritičen do materiala, ampak do take mere, da, da sebe spoštuješ, pa da spoštuješ svoj material, pa da spoštuješ mikrofon. Anthony Jeselnik nekaj rekel, nekaj zelo podobnega, kot ga si rekel, ampak on je pač, imam to izjavo, napiš material, kot je tepo všeč, ja. Obdrž material, kot je nima všeč. Stari, pa se pa jebi, ne? Ja. Fora tem, da pri stand-up komediji je tako, ne? Ne moreš to drkati na samem, ne? Ne moreš pred špeglem drkati, stari. Rabiš publiko, a rabiš, se smejo, ali pa rabiš. Ne? Stari, in to ti je, je fucking edino merilo. Mm. Edino merilo. In ni publika kriva, ti si zajebo. Če nisi dobro povejo, stari, če ni setup, če ni punchline, če ni pizda osnova struktura narejena, si ti zajebo, ne oni. Ja. In nekaj nalepš ga je, kakor se to poklopi. In se te folk fucking reži. Ja, ja. To pa res eden najboljših trenutkov lajfa, no. Ko dobiš ta naval. Enkrat sem imel, eden moj najljubših nastopov sem imel, ko sem ogreval Klemna Bučana, ko imel... težko kategornik, uh. Ja, sem njega ogreval in publika je bila tako ogreta, stari, tako... To je že, to so sanje vsazga komika in folk me dojel, folk je čutil moj ritem. Folk je čutil, da imam zgodbe, pa vmes punchline. Folk je čutil mene in to je to, stari. In... Fertik, stari, si na krilih gramo. Ampak to je sam tako, veš, po naslednji nastop sem jo pa tak, da sam dva smeka sem jo, pa isti material sem jo. Jep. In to jeba, stari. Isti material, folk je tam men, vse, tako, folk je bil res nahajpan, ampak naslednji nastop, ko sem ga imel, do je ta Armin. Kva se, ne razumem jeseniščine, kva je bilo to, a veš. Kako se pobereš po slabem nastopu? Huu. Mislim, ja, malo je depresije, drugač, tako. Depresije, stari. Kako se pobereš, stari? Pač zadihaš, stari. Zameš se čas. Ni konca ta, ne? Ja, pač, a pa, da res saj ne... Če imaš res težko obdobje, saj... Par tenov ne nastopi, ne vem. Jaz sem, a ja, dejansko ti ne nastopaš, jaz, stari. Pač enkrat, ne vem, enkrat sem toliko s tem nastop, da, a veš, kaj to te ubije, stari, to, a veš, ranljiv si, hočeš nekaj ljudem dopovedati, iščeš pozornost, delaš to prezenco, poj nobenega feedbacka, a veš, to te ubije, stari. Dejansko da svojo dušo ven na odri, ne? Daš dušo, folk. In poj imaš še te, ko se reče, mokari, ne. Heklari. Heklari, stari. A si imel heklari kdaj? Imel sem enkrat, ja, in to je bilo glih takrat. Stari, ful redko so heklari v Sloveniji drugače. Nisem imel prav tako, ampak fore tem, da sem bil, imel sem nov material. Imel sem kao o striptizetah, kao... Pač imel sem pač striptizete, pa je to bilo vse v Beograd, pa pa mi on prebil kao neki o tem, kao za kva nisti, kao neki na to. V glavnem ne spomnim se. Zjebo te neki, zjebo te ritm, zjebo te ideje. Vse mi je zjebo in jaz se spomnim, nisem mogel opreti, oziroma nisem mogel, jaz mogel sam nazaj njem prebiti, kar kol. Ja. Ampak nisem začutil in poj, jaz sem sam backstage, sam hodil sem se zjokati, stari. Se pravi, dejansko, stari, ti si imel tudi kilometrino z gledališča celega fucking fuka, ne? Ja. Tam imaš ono četrto stena je zaprta, ne? Zelo redko se gledališčnik v publiku obrnejo in delajo interakcijo. To, kar komiki delamo cel sajt v bistvu. Ja. Stari moj, dejansko te toliko zjebal. Toliko me zjebal. Imel sem pač, dobro, nimam spet toliko izkušen, oziroma čutam, da imam, oziroma, da čutiš, da si dal neki čez, ampak... Ko imaš prvič heklarja v lajfu, stari, pa ko ti nekaj prbije, čiste tako, hočem ven, hočem dol iz odra. Jaz sem je tako občutek cel. Mislim, različni tipi heklarjev so, ne. Ja. Forate, da imaš te pozitivne heklarje, ko kao, ti malo hočejo pomagati, ne. Ja. To je kar jeba pizda, kakor jih ne moraš niti odjebati, ne. Imaš one, ko te jebejo, stari, z njim se lahko igraš, ne. Ja. Stari, v Mariboru si njemo, ne, to bi moj, ne, 6-9 nastop, ga Britanca, stari. Jo, pijanko, kurba, pizda, pa se je daro Brexit, pa sem mu povedal pa en joke, ne?
In sem rekel, spizdi. Pač, sam je bil tukaj pijen, da ni štekal. Recimo... Cel nastop je bil po slovenščin, valjda. Ja, ja. Ker je bil tako, no. In potem smo prišli nekam. Je recimo Jimmy Carr. On ima narjanes. On je... Fjartik. Bil je v Cankrimu domu in ena je prbila, ja, te joke sem vse slišala. Uh-huh. In on je sam prbu nazaj in ne samo enkrat, trikrat, štirkrat, stari. Ne je bilo bede prišla to gledat. Ampak to je spet veščina, veš, jaz, kva sem jaz, veš, spomenem, ne, daj bilo to, veš, neizkušen si, če si neizkušen, veš. Jimmy Carr drugače je obrtnik, ne. Ja. Fora tem, da sicer mi je zelo žal, ne, hvala, ne, vodopilc za karte, ne, ne, se hecam, tudi še nisem bil stand-upper, ampak, ne, stari, fora tem, da Kara sem gledal v njegove šove, veš, se prije na YouTube, ne, pa pa ja. Zgine hitro, ampak pač, Yeah. Ne bi ga gledal komedije tukaj, da fucking YouTube ve, ko gledam, ne. Mm. Stari, na večjih dogodkih ima isto foro. Zbere si dve ženske in pa, a ste lesbike ali pa sestre, ima napisan joke za vse. Zbere si debilega tipa ja, in ima. Še naprej ima. Stari, tip ima narejen crowdwork. Tip ne dela nič organsko. Ja. Yeah. Nič se bat. Tip ima vse poštrikan. Ja. Yeah. Zdaj prija spet nazaj do tebe, ne. Ja, yeah, za. Stari, mislim, tekom tega pogovora jaz sem videl tep, da imaš ti neko zgodbo v nastopi, stari, eno určko bi pa naril, ne? Mislim, čutim, a za stand-up, a na sploh komedijo. Stand-up, stari, jebeš ostalo, pizda, tiste gledališče, Hamleta tam, oh, prečudovita lobanja, a se upam, bolite kurac, fuck off, pizda. Maš ti to vse, stari, vidim te. Ja, lej, pač... Trnova, se reče Trnova, a Trnova, Trnova pot. Ja, lahko je to Trnova. Trnova, Trnova. V glavnem, ja, ful, čutim, da bi res zdaj naredil vsaj en stand-up show zase, pa tudi za nekak, za moje vzornike, kot recimo Eddie Murphy, ali ima sam dva, ampak dva je dovolj. Jaz bi recimo imel sam enega, recimo. A ti veš, da Eddie Murphy ni bil stand-upper, ne? Ne vem, kaj bil. Se to ne na tlajev stari skečer delo prej. A res? A je v SNL, a ne? Ja, tip je bil skečer pisa, pa je banerijo stand-up, pa je fucking pofuku vse, pa je šel pa na film. In z Jerryjem Seinfeldom ima ta stari cega fuka enih pogovorov, ki prav to. In tip spoštu, stari, neke ameriške podcaste poslušam pisa, kojih jih ne znam zdaj naštej trenutno, ko govorijo tudi tem, ne, kuk tip fucking ko nastopajo za te pač preveč bogate in tam je Eddie Murphy in tako, to pa težko nastop, ne. Stari, tip spoštuje stand-up in točno ve, ko mora narediti. Jerry Seinfeld, comedian, ta film, to je to. Stari, nared uro, pa se jebi. Veš, pa prave jet, pa ni panike dnar. Yeah. Nope, bomba ti treba. Stari, treba probati joke in biti za nič. Ja, to je res in glede stand-up šova, lej, pač prepustil se bom. A veš, zdaj čutim filme, ok, mogoče bom čez en let, mogoče čez dva meseca bom čutil, ok, zdaj naredil stand-up show. Ampak mislim, da jaz vem, kjer so moje pomankljivosti in hočem prvo delati na tem, da bom potem lahko naredil stand-up show. Da bi zdaj delal, pač ne moreš. Mislim, lahko delaš na tem, ampak ful čudim, da moram eni stvari opredeliti oziroma razrešati, da lahko prijem do tega. A ti veš, da tvoj, ta, mislim, fuck, pizda, jaz se zdi, zdaj to ide ukvarjaj. Star, jaz sem premalo cajtov stand-upi, ne? Ja. Yeah. Ampak fora tem, da vse, kar si se naučil, je to, da vse, kar kol misliš, da boš naril dober, ne, bo za en kurac. In to je zelo pomembno, da veš. Pa, da nimaš expectations. Ja, pričakovan. Ja, pričakovan, ja. Fora tem, da bo za en kurac. Mm. Ker fora tem, da te tretjič bo pa v redu. Ta petjič bo pa dober. Mm. Veš, pa bo pa neka stopnička prišla, ki ti bo jasen pizda, da je vse za en kurac, pizda, ga zdelo do zdaj. In je super moment. Ja. Yeah. To je spet impro, veš. Nekak, če se prepustiš, oziroma... Pač ful je tako, da imamo eni, tudi jaz imam take punchline, da je kao impro, da nekaj prbiješ, kao da je bilo spontano, ampak ni bilo spontano. Ampak ja, pač,
Zdaj sem pozval, kva sem hotel povedati, ampak... Sam šopi. Se v šovi. V šovi. V šovi. Pač ja, mor šopat. Tu da, Daniel Sloss, pač vprašal sem ga, fuck, kva si ti, ko ti uspel, ti... Šlo se s ti spoznal. Pač imel je nastop, pa po nastopu sem ga imel... What the fuck? In... A ti veš, da je tip ena izmed bolj vročih Britancev v Ameriki trenutno? To vem, ja. In zato sem ga malo sprašoval in on je strm, kukar jaz, mislim, da... A pa 25, 6, ne vem. Tip je fucking mulc, stari. Mislim, ne vem, tako... Ne vem, ali še mlad, ne vem, ful mlad je pizda. V glavno, ful je mlad. Daniel Sloss, gledajte, pizda, ne go special, super. V glavno, ful je mlad in jaz ga prašam, stari, pač jaz sem tako že 3 leta, pa imam tako 15 minut, če me res do pokliče, ti imaš pa fucking tako 2 uri, pa tako ok, ta kajte je ogreval, pa on je prišel malo mes, pa in tako, ko je tebi to uspel, stari, in prav stage time. Stage time. On je šel, ne vem, koliko kilometr naredil, da je šel open mic za 7 minut in je govoril sam 7 minut o drkanju. Ampak lej, on je šel, stari, in to je to, rekel stage time, sem rekel, ok, svaka čast. Maš to, ne? Maš to. Fora tem, da v Sloveniji stage time je hkrati zelo težk, ne? Ja, sploh... Hkrati pa simple, pizda. Tako je, da ful imam čuti, da open mic-i niso več, ko bi rekel, ful se, ful folka hodi na te že... Na šove. Na šove, na, hodijo na te že zrihtane komedije, da, da so že uveljavljeni, da so, a veš, in... Pač open mic-i so zajebeni, tudi zdaj je... Moraš biti dober tudi na open mic-u, a veš. Toliko so pričakovanja, oziroma pričakovanja, toliko... Če open mic 5 evrov, veš, pa je mora biti neki boljš, boljš, ko bi rekel. Stari, zanč, Eva Birčeva organizira open mic na Metelkovi. Ja. Danes je Marko Žerjad poslal za open mic Koper. Ja. 3 minut, pač fucking telefon, jaz ne maram Facebooka. Ampak telefona tudi nijem skozi sabo. 3 ja. Minute kasneje je bilo tako, ali 5 minut. Ah, hvala, že imamo. Ja, to sem, ja, ja, to, to sem videl. Najme fucking fukat, ne? Ja. Najlepši mi je bil pa, zato sem ti Virčevo prej omenil, jala, jala, stari, fucking nemogoči pogoji. Luč, uprašljiva, šank delaš, folk ti netar uletava papir. Ja, ja. No, trenutno ima, pete to tudi gledati, do decembra ima 4 predstave na, na teden, pizda fucking valič, ne? Mhm. Kam je šel testirati? Na Metelko. A res? Stari, jaz sem šel kaj gledati open micrce, dve, zato ker pač so mi sladke, ker pač mi je ful lepo razvojnih ugledati. Ja. Napredoj košus. In prvi kaj valiti, stari. Tip se je takoj pojavil tam tako, a tle imate travrco? Fertih, stari. Folk se mu reže, pizda, ker, a veš, ta je pa un iz televizije, pa un so tam pizda slamca fucking nekupt, ne? Ja, ja. Ker fucking crknejo preževljajo, kakor da slamca dobiš. Tip je podelil, stari. In fora tem, da ves kapital, kakor ga jemo, yeah. ga je skuril, sam zato, da je probo joke. Stari tip je šel direkt na full, full brutalne yeah. in je videl, kaj dela in kaj ne dela. In to bo folk zdaj gledal po celi Sloveniji, stari, njegov pač. Sloven, seks po slovensko ali nekaj tazga je šel. Ja, ta nova, ne? Ja, ja. Yeah. Stari tip ga je testiral na Metelkovi. Kapo dol. Kapo dol, ja. Što ono, gremo na težke pogoje, pa da jebite se, stari. Ne prije sedem pizda fucking na gobah ljudi na trb. Niso vsi na gobah ljudi, če ima kdo kjerga, ki ga je na gobah, poznate čestitke. Stari tip je v težkih pogojih naril. Ja, in pač, je naril, ja. Stari, in je imel cel klub, stari. Top shit. Pač moraš si upat. Ja, ampak jaz... te strukture v Sloveniji ni, ne? Ja. Nimaš ti, ališ. Kaj ti v desetku, pizda, enkrat na mest dobiš šansa, pizda... Ja, pa hitro se zapomen. Ja, ne, vsi se prijavljamo na ta kurac, pizda. Dvakrat na mest, če dobiš si luksus, ne? Ja. Drugaj, svaka čas, da to dela ekipa, ne? Ja, hvala, Sara in Monika. Pa, Eva. Ja. Še te trite, mislim... V glavnem cijelo ja, desetka. Ja, the best. Sem delno tega glijo. Stari, ampak fartem da fucking stage time, ra, stage time. Stage time, stage time. To se... In dejansko, tudi največ sem se naučil od stand-upa, stari. Jaz... A ti je pomagal pri gledališču, ali kaj? Ful, stari, res. Kontra, Tako, fuck you, pizda, nima tako cajta, pizda. Kontrast, mislim, izpolnjuje se.
In ne, zdaj si odprl eno od tega, zdaj si misli, da si ti kot gledališče, kažeš, imaš ti vse fara, ne študijo, ne, ja. Da ti je stand-up pomagal kontra. Mislim, meni je stand-up pomagal na tem, da si upam, a veš. Pač, če delaš dramo, je vse tako, ok, čaj, a veš, tako, vse tako, basic life, probaš čustva najdet. Ampak stand-up je... Kozarec je prazen. Ni, ne? Ni, ne. Malo spolju ste. Je bolj me kurac, ne prazen kozarec, ne gremo drame. Mislim, ja, pa stand-up mi ful dol na tem, da če hočeš neki, pač greš. Bolj zin gremo. Ja. To je res un struggle, no. Pač, recimo, jaz zdaj končujem zdravstvo. Ne vem, kva bom z lajfom. Ne bi li šel, koji reševalno pa oživljati folk. Ampak, če bom mogel to delo, bom mogel, stari. In poleg bom pač stand-up fural. Jebi ga. Čez 5 let, lej, mogoč bom imel ta stand-up show, ki se zdaj ob tem pogovarjal. In a to je ta struggle, a veš. Vsi so to dal čez. Ena stvar bi te še vprašal, ne? Ful, to je ful bad, da se dva moška pogovarjajo zdaj o tem, ampak stari te bom vprašal. Kar? Za koj kurac ni več žensko stand-upi, stari? Hm, jaz ja. Jaz jih pogrešam, stari, fora tem, da... Lej, Ipša mi je bila tako super, ne? Ja. Imaš v teh mladi komičarki, imaš zdaj Saro Vršinek, pa Rebeko, pozabil sem primek trenutno, sorry, Rebeka. Imaš Virčevo, ne? Fuck off, pizda. Yeah. Hard material, ne? On je cool. Stari, veš, ko je zanče naredil, tim pol pove. Veš, imaš, imaš Lucijo, stari. Yeah. Ne me fucking fukat, pizda, zakaj jih ni več? Mislim, da so stigmatizirani. Zakaj? Da kao komedija sam za moške. Tako jaz čutim, da ful folka prav, ja, ženske. Ja, samo v teatrih imaš pa ful žensk, ne? Glih obratno in... V bistvu, ja, preveč je žensk, premaj moških. V stand-upu je pa glih obraten, da je manj žensk, pa več moških. To je ta kontrast. Stari more, Virčeva je zadnjič ženski večer, ko so imeli, fuck off, to je bilo tako dobro. Fora ti ne podaljšali en bit, kakor ga ima, ne, poznaš njen bit Hrvati, pa ja, ja, popi nešto. Ja, sem, no, sem. Podaljšala ga je, stari, in ga naredila callback, sam fora ti, da ga je pač malo švoh podarila, callback, ja. Je bil pa... Stari, tako, no, jaz mislim, sem postal od smeha pisa, tako res lepo je naredila, pisa, yeah. Tako, ono, ne, Britanija, jaz... Britanija je stala pisa. Mm. Jaz respektam komedijantke, to, da si, dorkol, stari, da upa si držati. Kaj nekaj. Je Gruzino, smo pozabili, stari, ne, ja, ne, kaj, jedat, ja. Pizda, ne, to, tvoja sošolka bila, ne, ja, ne, moja, ne, ja, skoč smo šli na te delavance, pač jaz vsazga respektam, ki upa prijeti gor na odr in si držati majka, to je... To stari, je... fora tudi, mi govorimo, pač ti je far joke, pa mehen kurac, pa velik kurac, pa karkoli, ne? Ja. Yeah. Pač to je to, kar imamo, ne? Bolj ko ne. Veš, pa se ta, pač nekaj ide, stari, ženske imajo tle teme, pizda, ne, me jebati. In fora tudi, večina stand-up publike, ne? Ja. Yeah. Vrbuša publika so ženske. Ja. Yeah. Zakaj? Bolj so odprte. Mal več poje. A zakva so ženske v publiki? Zakaj so bolj odprte? Kot gledališnik bi lahko vedel, stari, ne, zakaj kurac? Da so ranljive, ne. Ene forte, da jih ni strah, ne. Veš, mi smo oni, kakor pač, oh. A ja, da imamo mi ta ja, alfa moški, ta družba, ki nam govori, žensko kao... Žensko se pa smejo, stari, ja. Forte, da so lepa publika. Ja, lej, odvisen od ljudi. Nicky Glazer še nisem pogledal. Spogledal Banging, ne, ne ošel. Kjer? Banging, Nicky Glazer, ena ne, američanka. Ne, nisem. Iskreno... A ti gledaš, kaj tu je sploh? Kako? Tu je komike, poleg teh, kakor si jih prej našteval. Kaj gledaš sploh, ali te pač se raj distanciraš, zato da ne bi kradel? V bistvu bolj ne, no. Mene je v bistvu, ne, mislim, plagiator so pa to... To je pač, to v tem sploh ne razmišljam. To so se že prej pomedali. Ja, ampak v bistvu ne gledam. No. Razen, če kaj pride v Slovenijo, pa če ti nekaj zrihta, da se nekaj zgodi, recimo Russell Peters. Žal nisem mogel pogledati, ampak recimo, če bi šel, bi šel. No.
Super je bila, stari. Take stvari rad gledam, tako da res un, ok, en tano prihaja Slovenija, ampak da bi zdaj prav gledal YouTube, da bi vse analiziral, da bi vse pregledal, kjer imajo, pač ne, to... A ti veš, da so naredili fucking te Los Angeles scena čist nora zgodba, pa New Yorkčani pizda čist nora zgodba. Mm. Tough Crowd od Queena si kdaj gledal? Tough Crowd? Ja. Od to, Queenov? Ne, ne, Queen je pač komik. Aha, ne. Jerry Seinfeld tam un, kakor se on z njim meni, no, ta je pač, imamo neko zgodbo od 90-ih po moje. Aha. Na YouTube je zdaj VHS, kaj stari fucking naroden za poslušati. Aha. Ampak si fucking jeve v mater, tako da... Oh. Je saj ful je telih roast scen pa... Ne, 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 stari, to je panel show. A ja. To je ta britanski panel show, sam tam se ono tako... Toliko se mi ja zdaj pogovarjava, ne? Ja. Sam da bi na mesto izobraževalnih namenov, da bi šla pizda ono... Ja. Gremo, pizda. Mm-hmm. Gremo se podjebavati, stari. Ja. In sam prbijajne, sam prbijajne. Forte, ena stvar, ki je med komike zelo pomembna, je, da ne zamirimo. To je res. Stari fucking vlečeva ta intervju. Se ne, ne da ga ja, vlečeva dobro. Končava? Ja, ne vem. Ne vem. A še zadnjo vprašanje? Ne, ne, ne. Jebe zadnjo vprašanje. Ne, ti, jaz se te prilagajam. Ja, ja, super si. Ti boš zdaj dal v kamero na svet mladen komiku. Zadnja stvar, ki još povedal. A zdaj? Jep. Zdaj se ga zajebo. A lahko sam prvo nekaj povem, prej to povem. Povej. Da vse to, kar sem povedal, upam, da ni spadal patetično. Da je bilo res... Nikakor, stari. Nikar sem polo po fucking deci vina po svoje znajce, ki sem bil preveč ambiciozen do svojega grla, fucking ne znam kozarca. Ti se boš ukvarjal s patetiko, dej mjaki, no. Pač hočem povedati, da vse to, kar sem povedal, je res iz lajfa in... In tudi rad delim pač te stvari, ki sem se naučil drugih in upam, da tudi mladim komikom. Kva bi rad vam povedal, bote to, kar ste, stari. Pač, top shit, stari, na svet, top shit, na svet, top shit, na svet. Hvala ti. To je to. To je punchline. Ćao.